Aha, spoštovano občestvo, spet smo na avtocesti, pred nami so vozila, o katerih se v Sloveniji bi lahko rekli, da največ govori. Kolesniki 8x8. In sedaj je nekaj hudomušnosti v ta video, jih peljajo na preiskovalno komisijo, ali gre zgolj za običajen manever. Nekaj tega sarkazma je dovoljenega, ampak je pa bizarno za tanke, ki služijo dejansko uničevanju življenja, država da toliko denarja, se iz tega razvije takšna afera in v neki, z nekega določenega stališča lahko rečemo, meni nič, tebi nič, se je to pač zgodilo. Ta Patria je velika sramota za Slovenijo in glede na to, da Patria v prevodu pomeni domovina, je to skozi to dejstvo še toliko bolj okrepljeno. Sram naj bo tiste, ki so v to vpleteni.